Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Gospodje, Toti Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Letošnje poletje so zaznamovale številne nadležne, pa tudi nekatere nevarne žuželke, nevarn mrčes. Zdaj pa bo hkrati tudi sezona smrdljivcev, ki bodo očitno začeli siliti na toplo. Skratka, ni konca in zato sem se odločil, da obiščem eno od vodilnih strokovnjakin na tem področju, biologinjo doktorico Steinerjevo. Trenutno sem v njeni pisarni. Gospa doktorica, dober dan. Lepo zdrav. Ja, lepo, da ste si vzeli čas, torej letošnje poletje je bilo res, bi lahko rekli, ven je štrlelo. Ja, tu se moram strinjati, ampak moram kar na začetku povedati, za vse to smo si krivi sami. Absolutno sami, ker smo svet pripeljali tak daleč, da smo klimo praktično okolje obrnili. Ko smo glih pri klimi, kaj zdaj tu ne dela? Ja, se obračujem, glih mi servisirajo klimo. Ja, tu pa. Ja, ni kaj servisa, ker tak dela. Ja, ne hladi! Če ne bi imeli totega kitajskega usmerjevalnika zraka spredi... Če mi direkt po vratu piha! Čakajte, da končam. Senzor zazna, da je 22. Na 23 imam. Vse eno, čakaj, da končam. In potem se toti zrak odbija in neha hladiti. Kdo vam je toti usmerjevalnik zraka? Ja, to mi je mož zmontiral. Kaj dela mož? Inštruktor je v avtošoli. Ja, pa naredi svoje delo dela, ne bo toliko nesreč. Kaj usmerjevalnike montira? Pa Julija sem vas kricala. Nimam jaz se, ne čoham po jajcih pa z epruvetami delam, tako vi mi imamo gužvo. Ja, pa če bo merzlo, zdaj. Povej, zdaj kaj misliš. No, ja, prosim, gospod doktorica. No, ja, pač, hodla sreč, da smo krivi mi, ker smo svet okolje obrnili praktično in klimo smo spremenili, te živali silijo na toplo, ne? Kar je... Kdo mi smo krivi? Kdo ja, mi? Mi, ki živimo na tem planetu. Kaj, za kdo je kriv? Krivi so oni, pa vi. Vse včasih tega ni bilo, kake živali smo mi včasih poznali. Komar ajde, čebela, osa, sršen, tu pa tam pa en paje. Pol pa se vse to prineslo. Z vašimi modnimi, zdravimi sadeži, kaj smo včasih jedli. Jabka, hruška, lubenica, žibla nagrada, banana za bogate. Kaj pa zdaj? Liči, papaja, pitaja, marakuja, karambola, pa kaktusova figa je zadnjič baba kupla. Snolupo sem pojedel kot 3 dni stari drek, sploh brez okusa. Brez okusa. Kaj miš, ki to pride, zraven to pride? China Express kontejneri. Kaj miš, kak so ti komari prišli? Ko nam zdaj grozijo, da boš srknil hrom, da boš imel gripo 25 let, da boš bistvo se v komara spremenil ko v oni grozljivki. Kaj je bila? V gumah. V gumah, v kontejneru, kaj je bila voda not. Včasih to ni bilo. Sava Semperit pa Michelin za one komad nar, pa ni bilo karambolo. Kaj miš, kdo se mi je prejšnji teden za leto? Fukolina M plus S gume gor je imel. Pa to je homologirano, ker vsaki kitajski vasi že gumo mešajo, pa vlivajo gume, mi pa kupujemo. Majmoni. Ja, z gumami. Mena, mi samo mi smo krivi. Zdaj sem jaz tu na lojtri sam krivega počuto, ker so smrdljivci prišli. Ma boli me k***ac, vi ste krivi. Kaj delaš ti celo leto? Z epruvetami. Jaz pa na lojtri. Jaz imam gamato kru glave, ne ti. Tebi samo po vratu piha. Ker ti je pametni deto smarjevalnik dal. Ti pa skidi nekaj bolj pametnega delati, ko spraševati v mrčes. Ja, dobro, gospod doktorica, hvala za vaš čas. Uspešno delo želim še naprej. To je bila še ena zgodba, raziskoval sem je Toti Milan od krivice do resnice.